Dobrodošli u novem vlogi, družba moja. Danas je četvrtek, je solnik dobro po urce, po konci. Se verjetno je vidjeti po mojemu frisi. Na linke zadnje cajte, ampak jaz bi sem spala. In na linka je tu trujena, zmatrana hodem domov. Niti ne toliko fizično iskreno, kolikor hodim psihično izčrpana domov. Vse mogoče sem že pogruntala za hej. Zdaj že 14 dni. Jebem tišno, vsak dan poslušam neko negativo. Skozi se ljudje samo nekaj pritožujejo, vse jim gre na živce, vse jih nekaj mote, pa jaz ne bi teha, pa jaz ne bi unga. Daj, pezer, ja, no, ljudje boži, dajte se malo skolerati, jebem tišno. In vam povem, da me prav mote in sem prav ugotovila, da me prav tu izčrpava vsak dan poslušati to negativo. In v službi je po kakšnega pokličen, tudi v njim izrašnje na drugi strani nekaj jokat po telefoni. Še dobro, da nagledam več poročil, ka če bi še tam poslušala, kako jočejo en čez drugega, po moje bi se mi že zdavno zmešalo. V glavnem, ja, sem prav ugotavila, sem rekla, za kaj hodem, da sem novom grdu izražila, da novom grde besede govorila, ne. Zakaj hodim tako psihično domov izčrpana? No, in pol sem prav lih včeraj zvečer se rekla, je ravno zaradi tega, ker poslušam vsak dan tu negativu, ko so ljudje samo nekaj pritožujejo. V redu, ok, se prej je tudi pri meni kakšen dan tako, da imam res puhno glavo vsega, da imam vse do tle. Ampak jaz ne grem jamrat drugemu folki, jaz ne grem trositi mojo, rečemo v narekovajih, negativno energijo na druge. Vsi imamo izzive, vsi imamo probleme, vsi imamo težave. Ja, ljudje, z njimi se treba soočiti. Ne samo pomest pod prahom, sej bo šlo mimo. To je najlepše reč. Govorim iz lastnih izkušenj, to sem delala tudi jaz, ne bom se s tem ukvarjala, ne bom tega, ne bom unga, ne bom tretjega. Ej, vse ta počaka, vse ta dohiti. In prej, ko jih začneš rešavati in se z njimi ukvarjati, prej jih rešiš in prej imaš mir. Ta folk pa samo, sem čaka, kdaj bo prišel kašen, da bo te probleme rešil namesto njih. Sorry, ne obstaja človek, ki bo rešil probleme namesto tebe. Ja, so stvari, ki ti jih napaše delati, so, tudi pri meni se zgodi, da so stvari, ki jih nočem delati, pa mi jih napaše delati, ampak po drugi strani si rečem, ej, okej, lej, bom še to naredila. Mogoče se bom pa pole boljš počutila, zato ker tudi če mi je zdaj odveč, vsaj vem na konci, da sem naredila. Ne vem, vsaj jaz gledam tako, gledam na take stvari drugače. In največji hec je, da me vsi ve sprašujejo, kako paš ti gledati vse tako pozitivno? Kako si lahko ti tako zmerno pozitivna? Nisem zmerno pozitivna, iskreno verjemte mi, nisem zmerno pozitivna. Je pa res, da odkar nimam več moža, jaz čist drugače gledam življenje na sploh svet. Drugače gledam, drugače razmišljam. Ma to je težko opisati z besedami, vam ne znam niti opisati z besedami. To mora sem doživeti, boh nadej, ne. Ne tako zgodaj, ko zdaj si jaz to, ampak ja, dejansko, odkar sem sama, odkar sem moža zgubila, jaz čist drugače gledam življenje, kakor sem gledala prej. Drugače gledam, vzamavam ljudi, drugače sprejmam izzive, ki se mi zgodijo v življenju. Ja, tudi probleme in težave, ki se mi zgodijo, jih drugače gledam, drugače sprejemam, drugače razmišljam o njih. Se vam pravim, tu je težko povedati z besedami, jaz vam težko opišem z besedami, kako na vse to gledam in ne morem,
Ker se pravim, dosti krat mi pride postavljeno to vprašanje, ja, kako lahko ti gledaš vse nekako tako pozitivno, kako lahko vse, evo, tako bom rekla, bolj pravilen izraz, kako vse to gledaš in vzamavaš z lahkoto. Ne vem, vam ne znam povedati, ne znam opisati z besedami, res, ker je nemogoče opisati z besedami. Tu, kadar se ti kakšna taka težka izkušnja zgodi v življenju, kakor se je meni, da sem zgubila moža, res dejansko začneš gledati drugače na življenje, drugače na ljudi, drugače na situacijo, vse začneš gledati drugače, razmišljati začneš tudi drugače in se ne obremenjuješ več stvarmi, ki si se včasih, zato ker nimajo nobenega smisla, ko ugotoviš pole, da nimajo nobenega smisla in ne vem, res težko vam povem z besedami, ker se ne da opisati z besedami. To, kadar enkrat doživiš, kadar si v taki situaciji, res drugače začneš gledati zadeve. Ne. Tako da ja, no, zdaj sem mal zašla, ma verjetnost bi se verjetno mrskašen že vprašal, ne, da kako verjetno pri meni ste videli, ja, kako pa ona zdaj to tako malo razmišlja, pa gleda, pa tako, ne, kako zdaj i tu rata, ne. Ja, pač, mislim, da te življenje samo potisne v to, da začneš tako drugače gledati, drugače razmišljati. Ja, no, in v glavnem tu jaz sem hotla reč, ne, da sem se pač naveličila skozi te negative poslušati, pa te ljudi, ki skozi nekaj jamrajo, pa to in nič ono, da pole hodem izčrpala na domov. In bolj, ko skušam biti pole dobre volje in vse, je kakšen dan, ki mi narata, ki me ta, me tok izčrpa ta negativa, da, da pole rabim nekaj cajta, da si napilam baterije. Ampak dobro, pustimo, tu je spet druga zgodba. Zdaj, kafe. Ne vem, kdaj bom nesla moje zlate rože ven, zaradi tega, ker poganjajo cvetke. Maj se vrno, ko pokaže moje rožice, poganjajo cvetke. Tle je ena, ki bo cvetela. Tle je druga, ki bo cvetela. Dobro, kaktusi mislim, da zdaj trenutno nič. Počerem naprej tele dve še neč, tele še neč in pa tale bo cvetela. Tako da, definitivno zunaj je že toliko toplo, da da ruže bojo za počasi za ven, ampak ker enostavno nimam, mi verjamete, da nimam časa zrihtati od zunaj stvari, da bi nesla ven rože, ker zdaj bo že, zdaj je že ta drugi teden, kad delam popovdne, naslednji teden se mi zdi, da sem spet popovdne, ja pač zdaj imam malo razbrklan urnik, zaradi tega, ker hodim še v eno drugo trgovino nadomeščati, ki je pač je bolniška, in imam malo pač zbrklan urnik in si ne morem prav neč zorganizirati, ampak jaz se za te stvari neč nasekiram, ker ene po moje bi že začela že jamrati, pa skakati, pa pi, ne. Jaz ne, ok, tako delam in to je to. In evo, to je ta tisti primer, ki se mrskašna čude, mrskašna se čude, ne, ja, kako paš ti vse tako. Pač upam, kaj, ne vem, kako ti razložiti, ampak upam, no. Tako da jaz se neč ne pritožujem, ja, in si ne morem prav neč zorganizirati. In zdaj za soboto, ko sem mislila v soboto tu zrihtati, ko prijem domov iz službe, je pa nekaj napovedujejo dež. Tako da mi to tudi lih napaše, ker bom vse. Nekaj sem poslušala, ker zadnje cajte, ne vem za kaj, se mi okrog v akan grozno ali v asi ali pa sršeni nekaj motajo, tako da no, vse, ne vem, kaj je tu.
V glavnem, jaz sem se zdaj itak za dobro jutro kar razpričala in je treba najprej skuhati kafe, pa se mora njo to mit in tako naprej, in tako naprej, in tako naprej, in tako naprej. Skratka, dobrodošli v novem vlogi, to že itak veste, kaj se bojo dogajalo v tem vlogi, ne me prašati, ker ne vem, ker ne veste, da je vse nepredvidljivo, ampak boste pa itak videli sproti. Pardon, družba moja, sem bila toliko žena, da sem mogla pit. Živjo. Ja, malo sem zadihana, toplo mi je zakrepati, ker zdaj sem znosila vse rože ven, ker zdaj je že itak toliko toplo. In zdaj jih moram jeti ven vse zaliti, se vam jih bom pokazala. V glavnem, ja, takoj, ko sem prišla do moje službe, sem se sem preoblekla, nisem niti še jela, neč se nisem usjedla, sem sem začela ven nositi rože, se nekaj dokjer je še sonce, ker se je začelo nekaj oblačiti, se nekaj dokjer me na ulovi dež. In zdaj moram jeti rože vse zaliti, ker itak so pod balkonom, jih dež ne bo ulovil, ker so žejne, ma v glavnem rože so zunaj, sem vesela in tako da pole bom lahko v nedeljo, ko bom pospravljala, sicer zavesno bom prala, ma bom tudi vakna pobrisala, ker so že res fejst umazana in tako da jaz sem prav vesela zdaj, da sem vse rože spravila ven. Tako da, ja, zdaj grem pa zalit. Pa idem mimo danes, ja. Kaj je dan za dan? Petek, joj, jaz sem že čist blesava s temi dnevi, res sem blesava. Ok, v glavnem, petek je danes in neče, zdaj vam grem pokazati rože in jih še zaliti morem. Prišla domov iz nakupov, sicer zjutro sem še delala, potem sem šla pa po trgovinah. In tak spet meni začela že glava bolet, ma verjetno vem zakaj, zato ker te trgovine nenormalno šopajo te klime na polno in meni mi je preveč, no, meni mi je preveč, ne, da peš, kaj stojiš tam noter v trgovine, te začne dobesedno zjebst, ker tako šopajo te klime in po mojem je začela glava bolje tudi zaradi tega. Ma pustimo podrobnosti, hotela sem vam pokazati moje današnje nakupe. Sem kar nekaj nabavila, no, tako da vam bom pokazala. Evo, to je vse moj današnji nakup. Ja, je kar neke robe, tako da jaz bi počasi kar začela, ker imam res kar veliko stvari za vam jih pokazati. In če najprej začnem, kičem začnem Lidl, kaj imam lih tle. Bila sem v Lidli, kupila sem dve glavi solate, ki so jo imeli zniženo na 55 centov, je bila ena glava, zato sem vzela kar dvej. Po sem vzela 1, 2, 3, 4, 5, 6 telih tuninih namazov,
ko so tudi bili znižani iz 69 na 48. Ko sem vzela dva čokoladna pudinga, ja, danes boste videli kar precej nekaj sladkega, ne vem, spet imam nekaj napad na sladko in bo kar nekaj sladkega. Tako da, dva čokoladna pudinga, ene špagete, tele kilske, potem sem vzela tri različne tele salamce, tale je salama s česnom, tale je čistna vadna salama, z manj maščobe sicer, in pa tale je s papriko. Tako da sem vzela tele, zato ker so bile znižane in se nekaj dozamem za sprobat. Po sem vzela, se nekaj ajde, da sprobam, kakšne imajo Lidlova znamka tele intimne robčke, ki veste, da tu zmerom rabim. Tele so zelo jo veru, tu je pa neke novha, nimam pojma, kje je, mislim, oboje sicer novo, te so zelo jo veru, te so pa, ne vem s kom, v glavnem sem jih vzela ene in ta druge, nima veze, ker rabim intimne robčke. Po sem vzela en tale sir v lističah, sicer ne vem, zakaj sem tu sploh vzela, ker že dolgo jih nisem zdaj že rabila, sem se jih malo tudi odvadila jaz in ne vem, zakaj sem jih vzela, ampak naj bo. Po sem vzela eno, dve in tri pakete tortilji, ker zadnje cajte imam nekaj napad na tortilje, mi ful paše in tako da sem tole vzela. In to, mislim, da je bil Lidl. Ja, to je vse iz Lidla. Grem naprej na Eurospin. V Eurospini sem vzela tale ragu bolonsko, v bistvu ima v konzervi. Ponavadi jaz si kar sama skuham bolonsko. Ma, sem rekel, ok, v redi, sprobam, kakšen krat tako na brzino, kadar res nimam bolonske domače, mi je zmanjkalo v skrinji, ajde, vzamem za sprobat, da vidim, kakšno je. In kaj je bilo lih v akciji, sem si pole vzela kar dva paketa. Po sem vzela en tale lešnikov namaz, ne vem, zakaj noče kamera zostriti, ampak dobro. Pole ene tele ploščate špagete, dva litra mleka, dve rekoti, tu bi v bistvu bila italijanska skuta, no. En kilo rdeče čebule, eno gorgonzolo, dva kečapa, ma vzela sem dva zaradi teha, ker sta bila v akciji, eno majonezo, pips za mravlje, zaradi tega, ker dva dni nazaj sem imela invazijo mravlj tle notri v stanovanji in sem bila čist, mi je ostalo lih še malo pipsa, tako da sem se s tistim pomahala in se nekaj neč vzamem noga v slučaju kakšne sile. Zdaj trenutno jih nima, se ne ve nikoli. Po sem vzela eno tole varikino v spreju, to mi je fajn za kadar čistim tuš kabino, kar res pobere v suma za njo dol iz ploščic. En mehčalec in en tale odmaševalec otokov. Po sem vzela tele piškote brez mleka pa brez jajc, sem vzela zaradi tega novelini, zato ker bi rada en dan naredila tiramisu in ne bi rada spet s tistimi standardnimi savojardi piškoti, ki pridejo prav za tiramisu delati, se nekaj neč vzamem ene za spremembo, hoče malo drugačen tiramisu, kot ponavadi in zato sem vzela te piškote. Čebulo sem vam že pokazala, čebulo sem pa vzela zaradi tega, ker imam tle 1, 2, 3, 4, 5 paketov tevih piščančjih srčkov, ki jih jaz polo obožujem v omaki in jih bom jutri skuhala in zato rabim čebulo, ker sem ostala brez čebule. Ene kokošje kocke, te so ful zakon tudi kot hitra župca, to ste že enkrat videli v enem od mojih vlogov. In to je v bistvu ma Eurospin, grem naprej na Hofer. V Hoferju sem vzela dve Pepsi-Coli, ki so bile v akciji.
Po ene tele čistilne robčke za očala, ma jaz tele drugače uporabljam tudi za čistiti ekran telefona, ker res ful lepo čistejo, vse napistijo, nobenih list, ni nič. In tokrat sem jih dobila končno z vonjem limone, tako da sem vzela ene tele. Po sem si vzela en paket donata, ko so ga imeli liho hoferi, tako šest flaškic, ki ponavadi imajo uno to veliko pakirane, ali pa liter pa pol. Mam je ta dosti bolj praktična, tako da sem vzela en paketek tega. Po so imeli znižno tole kao Oreo rezino. Ok, se sem rekla, da danes bo veliko cukra, imam napad na cukr. Pole sem vzela tole čokolado s celimi mandlji, ker jaz mandlje obožujem, pa itak hoferjeve čokolade so zame ene med najboljšimi, ker niso presladke. Kaj gledala sem, so imeli v hoferi tudi milka znižano, ampak meni mi je milka preveč sladka in tele hoferjeva znamka mi je dosti boljša. Po sem vzela štiri tele paketke hrenog, dve izovoja, brez ovoja in pa dvojne siram. In pa samo enkrat, da imam napad na tortilje, še eno tortiljo. Aha, tole pa spada Lidlu zdraven, sem vzela tole kuhano čičeriko, dva kozarca, ma to sem kupila v Lidli, tako da to pa še kje Lidlu, ne Hoferju. In po sem šla še v DM, ker sem rabila določene stvari, sicer nisem dobila vsega, ampak nekaj sem. Zmanjkuje mi ta puder za staviti noter v čevle, te ga itak poznaste, sem vam že govorila o temu, zaradi tega, ker noga se še vedno poti, ampak ne pa smrdi. Po sem rabila en deodorant in sem rekla, da bom sprobala tega od Fa, ful lepo diši in ta je oni brez aluminija, ker veste, da jaz rabim deodorant brez aluminija. In pa pole sem si vzela še eno barvico za obrvi, ker mi zmanjkuje. Tale je od Katrišča, se namotem, je tale barvica. Mislim, da ja, da je od Katrisno. V glavnem te tri stvari sem kupila v Hoferju. In evo, to je zdaj vsa moj mega haul, mega haul, ne? Dan sem si res prvo šla. Sicer moram reči, da sem veliko kupila pa malo zapravila, tako da sem vesela. Je pa res, da veliko stvari, kar sem vzela, je bilo v akciji, ne, zato je super. Ma, sigurno bom šla še kaj iskat, ko določenih stvari danes nisem dobila, še kaj sem iskala, ali so jim zmanjkale, tako da definitivno bom mogla jeti še kaj te dni po nakupih. In nič to je to, jaz zdaj spravim, posi neštimam kaj zapit, ker sem žejna. Posem malo spočijem in ponavem, a bi že danes dala srčke kuhat, kar ne bi bilo slabo, sem iskreno se mi jih nada rezat. Pa se mi nada čebule rezat, ker si pravim, zdaj me malo pobolava glava. Bom videla, razen če bom bolje proti večeri, se itak jutra je nedelja, sem doma, čeprav jutra imam čistilno akcijo. Bom videla, kukor se mi bo dalo. Zdaj, v tem trenutki se mi nada popolnoma nač. Hej, družba moja. Oh, zdaj se vam oglašam, ura je kak 9:50. Nisem imela namena, ampak sem se lih določene stvari spolnila, da vam moram povedati, kaj če ne bom spet pozabila. Bajde mimo, zdaj vmes gledam še Eurosong, ki ga nisem gledala kar nekaj let. Niti se ne spomnim, daj sem ta zadnji Eurosong gledala. Ne vem, nimam pojma, ma vem, da kar nekaj let nisem gledala Eurosonga danes lih pač. Gledam zaradi tega, ker vseeno sem se odločila pole, da naredim te piščančje srčke, tako da se mi zdaj še kuhajo. Verjetno bi bilo že zdavnem vse skuhano, če se jaz vmes ne bi zabavala še s tem, ker sem mogla odmašiti otoke. Začelo se je tle v kuhni in ni hotlo požirati, in ni hotlo požirati, in ni hotlo požirati. In zakaj ne požiraš? Kar se mi je zdelo ful čudno, glede na to, da imam pomivalni stroj, ne, ponavadi zelo težko, da se zamaši, zaglasti otok, glede na to, da pomivalni stroj ima dokaj visoko temperaturo, zmerom spesti skozi, ne, kadar
spušča vodo ven iz pomivalca. Ok, gremo v kopalnico, tudi v kopalnici na požira, ker je nekako povezano, ne. Ok, kaj zdaj nares, neč vzamem uni, ne vem kako se reče, tisti za odmašiti otoke, tiste, ki ima tisto gumo, ki dela ne, da narediš kao pritisk. Ker mi je začelo v tuš kabini botat ven vodo, o, kaj sem znorela, ker je pa umivalnik iz kopalnice povezan s tuš kabino, ne. In zdaj tam v tuš kabini je problem je dzunin, ker je tista reža vojska umestna, pride zdraven. In ni požiralo vode v tuš kabini, kakor češ, vode v umivalniki, kakor češ, jaz nekaj me kaj zdaj ne naredim, zajlu nimam. Da bi dala zajlu noter pa s tistim, ne, odmašila otok. In kaj zdaj in tuhtam in tuhtam in tuhtam in tuhtam in tuhtam, sem rekla, zdaj je edina varianta, da probam nekako zamašiti, zapreti tisto lukno, kamer odteka voda v tuš kabini, da pole v umivalniki, ko bom šla zunim, da bo naredil tok močen pritisk, da bo šlo skozi. S kom zdaj tisto lukno zaprt, ker nima tistega čepka za pokrit, ne. In tuhtam in tuhtam in tuhtam in pol je tam najdem, zdaj se bo kakšen smejal, v uni tista, ki je kumresa, ki prije filter za napo. In tisto jaz najdem, dam noter, zamašim tisto lukno, kamer odteka voda v tuš kabini, s tistim se nekaj evo, da vidim, kaj rada. In itak, ko grem pole s tistim noter v umivalnik, zunim, ne, da odmašim dvakrat, trikrat, štirkrat, ok, v umivalniki je začelo požirati vodo. Umaknem tisti, kao filter za napo, tam v tuš kabini noter, umaknem tisto, teče voda. Sem odmašila, ampak ko sem že dvihnila tisti filter, ven je prišlo ene umazanije, se pole je začelo požirati. In veste, kaj mi je dobesedno zaglastilo vse skupaj v kuhni in v kopalnici in v tuš kabini, ki je vse skupaj povezano. In še dobro, da sem jih prenehala kupovati, tablete za pomivalni stroj. Tisto mi je zaglastilo, ker so sami tisti beli koščki od tablete od pomivalnega stroja mi je letelo ven iz tuš kabine. In sem tisto zdaj, zdaj je spucano, zdaj lepo požira in vse. In zdaj je že koliko enih trikrat, štirikrat, ko sem zalaufala pomivalni stroj, ko stavim noter ta gel. Ne stavim več tablete, ampak stavim gel. Evo, in zdaj vem, kaj mi je zaglastilo in nakupim več tablet, sem še v gelu. Pa me ni izučilo, ker pred leti nazaj se je lih tako zaglastilo, ker sva z mojim upravila ta pralni prah zaprt perila in lih tako se je zaglastilo lih zaradi praška, zanimivo, da ga narastopi, ker je tako visoka temperatura, ne. Tako da ukopavam že toliko let pole sem tekoče pralne praške, evo, zdaj bom sem tudi še za pomivalca, sem še gel kupovala, neč več tistih tablet. Klinci gleda, da so jaz pole tle zajebavala te otoke odmašiti. Ampak hvala Bogu, sem odmašila, požira, tako da super. No in pol, ko sem tisto zrihtala, pol sem itak, sem rekla, neč bom dala še kuhati te srčke, da še tole, da imam pole skuhano. In neč, zdaj bom jaz malo prekinila, se vam magaro oglasim nazaj, ampak zdaj bo lih Italija nastopala in me zanima, kaj imajo z en komad, ki jih nisem še slišala, tako da se pole oglasim nazaj. Ok, sem že nazaj, Italijane sem poslušala, kaj pa vem, niti ni slab komad sem. Hudičevo težko sem razumela besedilo. Ko sta grozno hitro pojala, no, in sem zelo težko razumela in razbrala dobesedno, kaj pojesta, ampak dobro, nima veze. Ja, hotela sem odgovoriti na eno vprašanje, ko sem ga dobila, ko ste videli, da sem ven postavljala rože in vse, ko sem jih dala ven. In ena mi je pisala, moja zvesta spremljevalka na YouTube, da pač, da je videti, da ful lepo skrbim za rože, ker so take lepe zelene, nečo venele, pa la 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 la.
Ne, in da kaj delam, da imam take lepe rože. V bistvu ima nič kaj posebnega. Jaz pravim temu z rožami, kukor pri vsaki reči, velika mera ljubezni. In pa zdaj se bo kakšen smejo, jaz se pogovarjam z rožami. Jaz to vsako jutro tako z mojimi rožami, ki jih imam. Dobro jutro, moje lepotice, kako ste? A ste žejne? Vam je treba malo vode dati? Ja, se boste dobile. Ja, kako ste pridne, kaj lepo dela ste? Vse, če me kakšen šlišal, bi rekel, ta je... ja, da se ne bom kaj grdo izrazila, ampak ja, jaz dobesedno se povarjam z rožami in zdaj, ko so začele cveteti, ne, nekatere se ste videli, jaz da, o, ko ste pridne, kaj lepo cvesti ste, ma, kakšne lepe cvetke imate, ne. Tako da ja, tu jaz delam z rožami. Kar se tiče, mislim, da je bilo vprašanje tudi, kolikokrat jih gnojim, jaz dobesedno jih gnojim samo zdaj v poletnem času, ko so zunaj, in to se mogoče zgodi, da jih pognojim dvakrat, dvakrat v razmahi, rečemo dveh mesecev, mesecu pa pol do dvej. Po zimi jih itak nagnojim, ker po zimi sicer imam rože noter, ampak so bolj kot ne tudi rože po zimi mirujejo. Ne? Vse rastejo in vse sam tudi po zimi narabijo toliko vode in hranili in vse hatku, ko pač poleti. Tako da to je vse, kar jaz delam z rožami, nič kaj posebnega. Ne? Tole, tako da na tole upam, da sem odgovorila, ja, tej moji sledilki, ki me spraševala glede rož. In pole malo prej jih brskam po Instagrami in mi je tudi ena punca pisala, da me je danes videla in da sem kao ful prijazna in preprosta, tako da se ful zahvalim tudi tej moji sledilki, saj se je napisala, da zakaj me ni ogovorila, če me je že videla, ne, da itak nagrizem, tako da... Tako, če me ki videte in srečate, pa verjetno me je videla v službi, da sem bila lih v službi. Tudi, če sem v službi, komot mi lahko rečeste, ej, jaz pa te spremljam na YouTube, se nagrizem, ne bom pojela nobenega, tako da, ja, drugič, tej moj sledilki, pa če se zgodi še kdaj, da me tako vidiš, ti kar ogovor me, dve, tri besede lahko komot rečemo, tako da ni noben problem. Tako da, ja, če me ki videte, no, ali pa srečate komot, me lahko govorite, brez problema, ni panike sploh. Tako da, to je to. Jutri me čaka še en delovni dan, ampak tle v stanovanji, ki je treba vse opucati, vse ščistiti. Še zmerom ugotavljam, daj si bom vzela cejt... da si avto spucam, ki je taki, da buhso smeli, ampak enkrat je dež, tiskrat, ki je sonce, nimam cajta. Zdaj naslednjo nedeljo, ko sem ga mislila spucati, sem videla spet nekaj, da bo dež, ampak dobro, tiskrat se lahko še vse obrne. Tako da ja, se ne zmanjka. V glavnem, ja. Ne vem sicer, če bom gledala do konca Eurosong, ali pa tudi, ne vem, bom videla. Nečem tudi tu. Danes mislim, da se vam ne bom več neče oglasila, se vam pa itak definitivno jutre. Evo me, družba moja, dan se nedelja, jaz sem končala spravljati po stanovanji, sem se tudi že stoširala, kakor vidiste, in zdaj si bom naredila za jest, ker sem lačna, v bistvu, na tle sem si že pripravila. In sicer tortilje si bom naredila, notri si bom namazala tale tunin namaz, pršut pečen in tle imam solato, ker sem gotovila, da solata vol pa še notri v tortilje. In dajmo jih kar malo sahret, tako da, ej, ne vem, kaj imam zadnje cajte napad na tortilje, pa še jo mi, dobre so mi in... Ni važno, kaj dam noter, kakšen dan je sam rečmo, tortilja pa malo solate in malo namaza in to je to. Tako da, zdaj si jaz tole pripravim za jest.
Ebo ne vem, kje bom delala, po moje bom šla malo pred YouTube pogledati kakšne video za nazaj, ali bom pa zdaj pogledala, če mogoče kakšen film na televiziji. Ma ponavadi, kadar sem jaz doma, mislim nasploh na dan nedelje, itak nimaš kaj pametnega gledati na tej televiziji, ampak, bože. Hej, družba moja, dobrodošli v ponedeljek, jaz sem prišla lik dobro domov iz službe. Jaz opravičujem, sem prvo moram piti, ker sem ful željna, ker če ne bom začela iskrce pluvati. Pardon, ampak res sem bila že ful željna. Kazune je ful toplo, koliko mi je kazalo, 28-29 stopinj je kar prijetno. Ampak jaz še skozi, kot vidite, ustrajam z dolgimi rokavi, ker ne vem, tako sem se naučila čim dlje časa jemeti dolg rokav, da pole, kadar je tista res močna temperatura visoka 30 in več, pravzaprav tam 32 do 35, pole lažje prenašam vročino, kukor če bi se že zdaj dala v kratke hlače pa v kratke rokave. Tako da rajši zdaj malo bolj potrpim, pa pole, ko bo res tista vročina švasala na polno, da bom pole lažje prenašala, zato ustrajam še z dolgimi rokavi. V glavnem, ustavila sem se v Hoferi, zaradi tega, ker v soboto, ko sem bila, sem pozabila določene stvari kupiti. Eno stvar sem šla, dan so v bistvu pogledati, če so dobili, pa niso dobili in sem pole vzela nekaj druzga, ma v glavnem vam pokažem, kaj sem vzela. Šla sem predvsem zaradi alkoholnega kisa, ki mi je zmanjko in v soboto sem res prav pozabila ga vzeti, tako da sem ga vzela danes. In pa nisem v soboto vzela soli, ker jaz ponavadi vzamem eno drugo sol in jo nimajo že kar nekaj časa, tako da sem danes bila premorana tole vzeti in bom videla, kakšna je, ker niso vse soli enake, bodimo si iskreni, ne. Jaz ponavadi vzamem sol, ki piše gorej, da je evaporirana. Kaj to pomeni? Pomeni, da je oduzeta vlaga in pole se ona se zbije skup, naratajo tiste kjepe in jaz ponavadi to evaporirano sol vzamem. In zdaj v Hoferi jo niso imeli že kar nekaj časa. Drugače sem jo pa včasih dobila, kupovala pa tudi že dolgo cajtev nisem najdla. Je pa bila tudi evaporirana sol, ki je bil škrtoc papirnat. V bistvu je papirnata vrečka in gor je bil z modrim narisan Martin Krpan. In je prav pisala gor morska sol evaporirana. In zmerom vzamavam lih take evaporirane soli, ker pole naratajo tiste kjepe, no, in zdaj v Hoferju že dolgo cajta niso imeli. To od Martina Krpana jo tudi že nisem videla že ne vem koliko cajta in zdaj sem vzela tole in bom videla, kakšna je, sicer piše, da je proti starevanju pa sprijemanju, tako da bom videla, če je res tu. No, in pole sem vzela še, vzela sem jagode, ki so bile 50% znižene in moram reči, da so pol lepe in jagode si res, sem si hotela prvoščiti, ker jagode, mislim, da jih sploh nisem še kupila, odkar so jih imajo po trgovinah, tako da danes definitivno padejo ene jagode z medem. In pole sem vzela ene tele piščančje, trakce, girose, enkrat sem to že jela in mi je bilo ful dobro in sem vzela dva paketa tele, ki so kao začinjeni s papriko in tale ta svetu tukaj, ki sploh ne vem s kom je začinjen, ma bom probala, tako da sem vzela tole, ki je bilo tudi zniženo in tole bom zdaj takoj kliknila v skrinjo. In v bistvu ma to je to, zdaj si bom naredila nekaj za jaz, ki sem lačna. In drugega nič kaj posebnega. Buongiorno, dobro jutro, družba moja, danes je torek. Jaz sem lih dobro vstala, vsej vide ste po mojemu fresi. Najprej se upravičujem, če šli še ste neko šošlanje, ampak tukaj nekje v bližini je dan že kosi travo. Tako da se upravičujem, če šli še ste kakšno šošlanje.
Guca reka, jaz sem jih dobro vstala, zdaj sem si skuhala kafije. Moram se je umiti, da se spravim malo k sebi. Spala sem v redu, čeprav sem šla pozno spat, mislim pozno, koliko je bila pa ura, ko sem šla spat, ura je bila polnoči, polnoči 15, tam nekje. In zbudila sem se pol osmih. Ko bi lahko še spala, ma ne vem, zakaj sem se zbudila, ampak dobro. Sem se kar naspala, no tako moram reči. Zunaj je tako oblačno vreme, sem je pa že ful toplo. Sploh ni mraza. Jaz sem ta teden popovdne, izjemoma sem bila včeraj zjutro. Dan sem popovdne in povrem itak čez kakšno urco delati. Zdaj imam pa itak še svoje protokole tle doma za narediti. In nič. Še spim, se opravičujem. Nič, zdaj tako moram zaključiti tale vlog. Pa po mojega bom, glede na to, da imam kar nekaj cajta, po mojega bom začela že počasi kar montirati. Tako da, če ste prišli do konca tega vloga, komentirajte z emojijem. Čakajte, zdaj da jaz preštudiram. Aha, komentirajte z emojijem evropske zastave, glede na to, da sem po ne vem kolikem cajtih gledala Eurosong, pa zdaj ta vikend, ki je bil, se je odvijal Eurosong. Se nisem gledala cijoha. Nisem gledala sploh cijoha, tu pa tam sem po odsekih gledala, kam malo televizija, malo računalnik. Vem, da na konci je Ukrajina zmagala in to je tudi vse. Drugače nisem gledala vsega. Tako da ja, komentirajte z emojijem evropske zastave. Čeprav mi ni bilo jasno, edino tu ja mi ni bilo jasno, zakaj je tekmovala Velika Britanija, če oni sploh niso več v Evropski uniji? To mi ni bilo jasno. So bili kar visoko, so se tudi oni uvrstili in gledam, ko sem gledala malo tisto glasovanje, vsakaj, zakaj je Velika Britanija tekmuje, če niso oni več v Evropski uniji? Kje ima tu sploh veze? Ok, dobro, pustimo podrobnosti. V glavne jano, komentirajte z emojijem evropske zastave in uživajte, imejte se lepo in se vidimo, ja, sigurno bo drugič spet vlog, se vidimo v naslednjem vlogi. Čau!